Lep pozdrav tudi z moje strani. Ja, kot ste že rekli, danes je zmaga tako rekoč obvezna. Sploh na domačem terenu, tu potrebujemo, že zaradi naših gledalcev, potrebne so pike in gremo danes na zmago. Mislim, da kar pričakovana postava, glede na vse poškodbe, ki jih imamo, predvsem v defenzivni liniji. Mislim, da sta Sadriju in dobrovoljc najboljši rešitve. Drugače pa brez nekaj presenečen. Upajmo, da je zmagovalna postava. 6 točk in kot smo povedali v uvodu, kar lepo presenečenje prvenstvo. Lepa! Soboti za njega steče. Drugo... Je Stomina, ki pa... Borušak, ki pa nonje je to sovodu. Proti Olimpiji, lekar. Aha. Ne, glih imel najboljše tekme. Primerno je tudi ocene dolbo. Ja. Najslabšo bo, ne? Mislim ga, ja. Ide Šabanadža. Lejpa, lejpa! Notre. Aj, žiga. Ja. Ja. Jo! Ja! Ja! Tako je! Idemo! Glej to, glej to, dobro fajn vidite. Si na kup. Si na kup. I rezervni, i trener, i strap. Bravo. Ajde se, Toski, bravo. Bravo! Gres bo žoga lovilo. Joj, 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 joj. Glej, že je Fujičko imel v lampaj. Kaj je Fujič? Fou? Simuliranje. Aj, jo, Fou je sovodu. Aj. Ko? Rdeči. Rdeči, ko? A, pa dojmo. Pa, dojmo. Pa ne, sam sipil. Šol je san, skoraj san, proti ena na ena, proti Gulmanju, ali rdeči. Pa, kasi. E to da pa zove malo težko. Še enkrat. To je vidno. Daj, pa, daj pa primno ga je nej. Hoke. Hoke, to rdeči. Kasi ti, nori, malo. Pa, kasi ti, malo. Pa smo se ga dotaknili. Dobro, Kof ne je poletu v kazensko ga not, ko bi penal so. Pa pa var ni nič posredo oči. Ne vem, var pa sploj, tako če ga nega. Ne pa nič. Ne, ne. Dobro, da zdaj sodo, le. E pa, da. Ja, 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 ja. Evo ga, zdaj pa se je razkartonejro, ne? Ovin ne da, nam pa da v čase. Klasika. To komedija. Kaj delaj on? O, o. Kaj pa to je fol? Kaj je Fujičko celo? Vsaka čast. Celo. Ja, šut. To ne je bilo slabo. Samo če bi malo bolje trufil. Malo boljše, ja. Pozicija ni imel slabe, ne? Pozicija je bila dobra, na levi jo je imel. To je Tojski bil, ne? Jo. On je levičar? On je levičar, lekar, jo. Zoje, zdignu, on si videl! Pa sploh do žone, ne, so prišli noče. Kasi, dobro. Jaj. Komedija. Kak ne sode? Vidiš to, to skol, zdaj da pa tu fall soldu, vidiš to. Ov se zderej, zabreči, pa Fujička, včasi. Pa spet čakno, ne, dve sekundi ni vedno bi, ne, mese. Ne, mreš to zga. Antič, antič. Shit, shit, shit. Bravo, Mihelak. Bravo, Mihelak. Glej to, ga se zdaj pa tu namakajo. Daj mi že to, ja. Zdaj pa pa korner, pa konec polčasa se bliža, ne, to smo mi specialisti, ko gol dobijemo. To, ko bi zdaj dali gol, bi bilo kritično, redno. Prebrove. Kot zdaj menjavljajo. Ja. Evo ga, 300 sekunda tekme. A ja, zdaj ste gor menjali, vete.
To je foul za karton. Že je prilej fičko, ali zdaj bo kakšen štart pa ide. Ej. Ja, čas je zdaj trenutno rejsan. Ja. No. To je zdaj bilo že tak, tako je že trgalo. To ne je dobro, ko sem celo, če sem cel polčas branile. Ja. To ne je dobro. Že zdaj so si težko mu, pam, pamu. Tri lepa šons, mislim, lepa. Navorna, no, če bi imeli pravi zaključek. Imeli so zdaj, so že imeli takšne fajne, rejson, čiste šanse. To, spet. Evo. To. Joj. Joj. Dobro. Ajdi zdaj. Maroš. Idemo v kontru, ajdi Mare. Šo pa nođe na druge. Ajde, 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 drugo, kasno. Jazus. Predugo, predugo. Ja, glede na karton pa vse skup po tek tekme, mislim, ko so samo pike važne, niko drugo. Ja. To pa, če je tako rdeče, kako dobiš takoj na začetku. Čas je, ja, to je, to je težko. 60, 70. Te še ide, te še ide. Zdaj smo pa v bistvu že celo tekmo, ne? Ja. 80 minut, 10 je otekalo. Ali koliko je bilo? Kdo je dolgo? Ja. O, evo ga! To zdaj! Jeeeee! Prazen gol! Kamo je zdaj brsno? Ena redkih šans, opa, ali ta je bila zdaj rejsan. 100%. Najlepša v tem polčasu. Daleč najlepša šansa. Prazen gol. Bravo! Ajde zdaj! Zdaj, Maki! Yeah. Ja. No, zdaj smo pomeli že drugo takšno šanso. Rejsan, res lepo. Rejsan lepo šanso, ali... Jaj, jaj, jaj. Tu bi mogel drugi kot. Ne vem, zakaj to tako nekak prvega. Nekak, no, kad nas ne reče to v koštalu. Ja, dor ne da dobi, ne? Joj! Jezus Marija. To je offside, ja. Gol je? Gol je. Ne je zdignul, kot, kot, gol. Evo, daj. Vidiš to? Meni se prvo zdelo, kaj je šlo od zoda. Meni tu so, koga je, lobo ga je, Pejno pa je lobo. Ličan, njegovih logometašev in sedaj tam, hvala Bogu, ustaja ena proti ena. Visok skok gostov, natančneje.